Slovenski gozdovi so po letu 2014, ko jih je prizadel katastrofalni žled, praktično vsako leto deležni najmanj ene naravne ujme. Od izbruha podlubnikov, vetrolomov, snegolomov do bolezni posameznih drevesnih vrst. Sanacijski načrt po žledolomu leta 2014 z dopolnitvami v letu 2019 zaradi izbruhov podlubnikov je predvideval obnovo gozdov zasadno na okoli 1700 hektarjih, za kar bi potrebovali okoli 9,7 milijona gozdnih sadik. V letu 2018 je bilo sadno obnovljenih 114 hektarjev površin, v letu 2019 pa 402 hektarja. Skupno so porabili nekaj več kot 1,100,000 sadik. Prvič v mojemu revirju sem dobila s kontejnerske sadike, ki so bile vzgojene v Avstriji. Iz Slovenije so seme je slovensko in zdaj se bo pogozdilo s tole količino sadik, bukve in smreke, se bo pogozdilo 3 hektare gole površine poškodovane po žledolomu in ujmah v državnih gozdovih. Gostota sadnje bo 3000 sadik na hektar. S sadikami smo zelo zadovoljni, izgledajo kvalitetne, tudi navlažene so dovolj, koreninski sistem je dovolj močen. To je edini način ponovne vzpostavitve vegetacije na ogolelih tleh, kjer je zakisano rastišče, kjer so gozdovi degradirani in zapleveljeni z reso, borovnico, praprotjo in je nemogoče, da sukcesija naredi svoje. 30 let ne bi zrastel nič. Zato je obvezno, da se sadi in da se redno izvaja vsaj 5 let obžetve. Zaradi skoraj 30-letnega nenehnega zmanjševanja negovalnih in gojitvenih del v slovenskih gozdovih in s tem tudi redne sadne gozdnih sadik so propadle skoraj vse gozdne drevesnice. Danes imamo le še 3. Ker se država ob naročilu vzgoje določenega števila sadik ne zaveže, da bo to število po 3-4 letih vzgoje tudi dejansko odkupila in plačala, so se številni drevesničari znašli v veliki zagati. Gozdni drevesničari so zato v Sloveniji na meji opustitve te dejavnosti. Država pa vzgojo sadik iz slovenskega semena prepušča in plačuje avstrijskim drevesnicam.